Poklic strojnika je atraktiven poklic, predvsem pa pisan na dušo tistim, ki uživajo ob ustvarjanju in prenosu svojega znanja, svojih spretnosti z papirja v življenje. Strojništvo je široko in zanimivo strokovno področje z veliko različnimi poklici. Izbira je res pestra in vsak s kolikor toliko razvitim tehničnim načinom razmišljanja lahko tu najde poklic zase. Štiri poglavitne smeri v strojništvu so razvojnik, to je ta, ki ustvarja neke stroje, neke aparate, konstrukcije. Druga stopnja je, kako to narediti, s tem se ukvarjajo tehnologi in seveda še energetik, ki je tudi potreben v tej smeri verjetno še najbolj, kako zadeve krmiliti. Tako da strojništvo in elektronika so v zadnjem času nepogrešljivo povezana in eno in brez drugega ne morejo. V izobraževanju na področju strojništva se srečamo z različnimi ravnimi zahtevnostmi. Izobražujemo se lahko v nižjem poklicnem izobraževanju za poklic upravljavca strojev in naprav, v triletnem poklicnem izobraževanju za danes zelo iskane in dobro plačane poklice varilec, oblikovalec kovin, instalater strojnih instalacij in orodjar. Delo je bilo včasih odbijajoče za mladega človeka. Dan danes to ni več tako zaradi modernih, naprednih tehnologij in avtomatiziranih strojev. Narava proizvodnje danes je tudi zahtevna. Kovine se obdelujejo z zelo zahtevnimi stroji, zelo zahtevnimi postopki, ki zahtevajo vsaj srednje, če ne že visoko izobražen kader. Ni več v proizvodnji takih del, ki so bila ali pa so še vedno gledana kot manj vredna, ker si umazan, ker si črn. Ampak so stroji izredno zahtevni, ki jih ne more upravljati vsak in tudi taki ljudje bodo najdli v tem poklicu svoje zadovoljstvo. Štiriletno srednje strokovno izobraževanje nam zagotovi poklic strojnega tehnika. Že v izobraževanju za poklic strojnega tehnika je možna specializacija na področjih, kot so tehnologija, energetika, računalništvo, podprti procesi in orodjarstvo. Strojni tehnik je široko uporaben poklic za najrazličnejša delovna področja in dobra odskočna deska za nadaljne izobraževanje. No, svet tehnike gre danes z velikimi koraki naprej, zato tudi izobraževanje v tem poklicu, ko pač nek naziv po končanem študiju se doseže, ni to konec izobraževanja, če hočeš biti tako rekoč in v tem poklicu, se je potrebno tudi izobraževati in to kar redno in permanentno, bodi si samostojno, bodi si preko nekih tečajev in dodatnih izobraževanj, ki jih večina podjetij, ki želijo in pa hočejo in morajo ostati v koraku z dogajanjem v svetu, mora podpirati, to je, neobhodno. Dober strojnik je vedno iskan na trgu zaposlovanja, zato tehnično nemirne duše v teh poklicih vsekakor najdejo svoj življenjski izziv in cilj.